tekma je bila težka. Moram reči, da seveda je bila tudi velika sprememba v temperaturi sami. Da smo dva dni trenirali v dežju, v nekem mrazu, danes smo prišli v Sežano, kjer je 20 stopinj, ampak ne glede na to, smo pred tekmo pač vedeli, kaj nam je cilj. Prvi polčas odigrali dosti dobro, bom rekel, zasluženo povedli, imeli še neke situacije, ki jih nismo izkoristili. Medtem, ko smo drugi polčas bolj branili ta rezultat, domačin je pritisnil, mi smo mogoče malo energetsko padli, tudi to psihološko breme seveda je bilo potem drugi polčas večje, ampak fantje so kljub temu garali do konca in izgarali za to pomembno zmago. V 8. minuti trenutek odločitve, prekrasna akcija naših fantov na zelenici, s katero so vrgli iz igre levo stran nasprotnikove obrambe, strel Božiča in podbitek Matica Vrbanca. Kako ste vi videli ključni trenutek obračuna? Dobro, rekel, da smo nekako izkoristili ta trenutek, nekako prepoznali situacijo, ki nam je omogočala to odigrati, odigrali zelo dobro in na koncu dali gol. Imeli smo pa še nekajkrat podobne situacije, ne, ki jih nismo izkoristili, ampak dobro. Zdaj moramo biti vseeno zadovoljni in hvaležni za to zmago in gledati naprej. Tudi po danem zadetku smo uspevali nasprotnika zadrževati na njegovi polovici, redko nam je šel na našo stran. Ja, dobro, to smo skušali početi, to je nekako bil tudi načrt tekme, zdaj v drugem polčasu smo to težje počeli, ampak zato tudi pravim, prvi polčas je vsekakor bil boljši kot drugi polčas, ampak na koncu so to take tekme, ki jih je potrebno tudi na ta način zdržati s to borbo, voljo, željo, to je pač neka osnova, ki jo moramo imeti na vsaki tekmi in potem te to tudi nagradi. V drugem polčasu je bil nasprotnik nekoliko nevarnejši. Naša obramba na čelu z Matjažem Rozmanom je uspela zadržati vse nalete. Kaj je razlog, da je bil nekoliko nevarnejši? Ja, dobro, oni so seveda, oni imajo dobro ekipo z dobrimi posamezniki. Glede na to, da so bili v zastanku, so seveda vzeli večji riziko v igri. Seveda mi smo bili posledično zaradi same situacije bolj pazljivi. In na koncu je to bila posledica, to se pač odražalo na sami igri, no, ampak kljub temu mislim, da smo imeli v nekih situacijah, ko smo žogo odzeli, smo bili tam premalo odločni, nekako nismo znali izpeljati nekega protinapada, ki bi lahko verjetno še prišli v neko priložnost za drugi zadetek. Trener, najlepša hvala za tale prijeten pogovor in še enkrat čestitke za zmago. Hvala.